Es folgt Frau Kollegin Jordan für zwei Minuten. Danes govorimo o zakonodaji, ki bo pospešila uporabo mobilnih storitev pri državljanih in podjetnikih. Na eni strani želimo doseči visoko stopnjo varstva potrošnikov, po drugi strani pa tudi delovanje notranjega trga. Določanje cenovnih kapic seveda ni ukrep, ki bi sodil na trg. Zato ni čudno, da smo pred sprejetjem prve uredbe leta 2007 opravili številne razprave. A naše ugotovitve so bile jasne. Trg čezmejnih storitev ne deluje. Zato je bila sprejeta prva uredba z omejitvami cen za pogovore, ki je dosegla dobre rezultate. Državljani naš ukrep pozitivno ocenjujejo in je tudi eden izmed tistih, ki ga najbolje poznajo. A ponovne ocene trga mobilnih storitev kažejo, da trg še vedno ni konkurenčen. Število uporabnikov mobilnih telefonov se veča. Le ti postajajo vedno bolj zmogljivi, vsebujejo vedno več aplikacij, z njimi lahko upravljamo vedno več različnih storitev. Milijoni državljanov v Evropi vsak dan uporablja mobilne telefone za pogovore, pošiljanje in sprejemanje SMS-ov, za brskanje po spletu, z njimi si pomagajo v svojem zasebnem življenju, vedno bolj so uporabni tudi v poslovnem svetu. S tem se nenehno povečuje tudi skupina morebitnih uporabnikov storitev gostovanja. A žal še vedno ogromno Evropejcev izklopi svoje mobilne storitve v tujini iz strahu pred visokimi računi. Želimo si, da se to ne bi dogajalo. In danes jim sporočamo, čez manj kot dva meseca se bodo cene čezmejnih mobilnih storitev zaradi nove uredbe ponovno znižale. V pristojnem odboru je velika podpora uredbi in znižanjem cen, vendar pa to ni edini ukrep. Predlagamo namreč tudi strukturne ukrepe, ki bi pospešili resnično delovanje trga mobilnih storitev in zaradi katerih bodo imeli uporabniki še večjo izbiro. In resnično si iskreno želim, da bi trg resnično zaživel do leta 2015 in nam vanj ne bi bilo treba več posegati s tako drastičnimi ukrepi, kot so cenovne kapice. In čestitam naši poročevalki. Vielen Dank, Frau Kollegin Jordan. Es folgt nun Frau Kollegin Riara Madurell für zweieinhalb Minuten. Gracias, Presidente, señora comisaria, estimados colegas. En un momento en que la confianza en el proyecto europeo no está en sus mejores niveles,